Pozdravljeni, predstavljamo vam videovodnik podjetja Autodoc o namestitvi avtomobilskih delov. Orodja, ki jih potrebujete za zamenjavo. Za več informacij preverite opis pod videom. Ne zamudite zelo zanimivih videov. Ne pozabite klikniti na gumb Prijava na novice in ikono zvonca. Objavili bomo nove videe vsak teden. V opisu spodaj najdete tudi povezave do naše spletne trgovine, kjer lahko kupite rezervne dele. Ne pozabite se naročiti. Za ogled. Če vam je bil video všeč, nam pišite v komentarje. Sledite našim socialnim medijem. Smo na Instagramu, Facebooku in Twitterju. Vse povezave so v opisu.